Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna pr Francet. Soboto zgodaj zjutraj v hribe se podam, lepo brado si počešem, vsem nasmejan. Šmarna gora in Šentuška sta za vsaki dan, velika planina moja, jaz te rad imam. Tam spoznal sem pastirico, lušno je bilo, ko je molzla in vleklo, čudoval sem jo. Vsako leto na Golico rad sem se podal, da bi videl jaz devico Kranjceli pobral. Da bi videl jaz devico Kranjceli pobral. Ej, korado, ti moj dragi, hribi so za te, kot opažam se nad tabo, so navdušene. Ruzak spridaj, ruzak zadaj in klobasica, daj dobra volja polna, pa še jajčka dva. Daj dobra volja polna, pa še jajčka dva. Tam na tisoč metrov pravijo greha ni bilo, jaz pa kot planinec mladi sem povaljal jo. Malo je bilo nerodno, gledali so jo koni, krave in telički, ni bilo hudo. Jaz moj rusak sem položil sprednji gor na njo, naj zaščita res bo prava za planinkico. Ene gori, druge doli se sprehajajo, meni pa moj mali pravi, da bi račenjo. Meni pa moj mali pravi, da bi račenjo. Hej, korado, hribolazec, ti si pravi ži, pravi reda, viš, planike so zaščitene. Če planinec pravi hribi, gori te dobi. Pazi se, saj vi, da si povaljal mu jo ti. Pazi se, saj vi, da si povaljal mu jo ti. Je planinka lepa zala in cvetoča vsa, a če dobro jo pogledam, je zaščitena. Škoda, da ne sme se trga cveta takega, če pa malo jo povaljam, nic se ne pozna. Če pa malo jo povaljam, nic se ne pozna. Hej, korado, ti moj dragi, hribi so za te, kot opažam se nad tabo, so navdušene. Ruzak spridaj, ruzak zadaj in klobasica, daj dobra volja polna, pa še jajčka dva. Škoda, da ne smi se trgat cvita takega, še pa malo jo povaljaš, nic se ne pozna. Še pa malo jo povaljaš, nic se ne pozna. Spremljate oddajo Gostilna pr Francet. Prav dolgo sem iskal, ljubezni se prave bal. Tebe sem želil, a tega si nisem priznal. Uva, tvoje rjave oči, od nog še zdaj se miša mi. Ne bom se sprenevidal, ri želim, da moja si. Nocoj pa bom pri pravih vratih pozvonil. Prinesel mami kavo z očitom, pivo spil. Nič več ne bom se bal, ljubezni avantur držal. Prav vsako noč pri tebi bom zaspal. Tih je pač tako, prosak želi si jo, takšno, ki bi vidno ljubila ga zvesto. Uva, slej, ko prej se zgodi, dobro ali slabo dobi, ko te puš
puščica zatane, več vrnitve ni. Nocoj pa bom pri pravih vratih pozvonil, primisel mami kavo z očitom pivo spil. Nič več ne bom se bal, ljubezni ja bom tu držal, prav vsako noč pri tebi bom zaspal. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Dame in gospodje, drage gledalke in gledalci, na Cerkljanskem je vedno lušno. Sploh zato, ker imajo v zadnjem času močno pomlajeno lokalno turistično organizacijo, vsaj kar zadeva prvega moža, ki je okoli sebe zbral kar prijetno kopico a tudi mladih fantov in deklet, pa seveda vse tiste že utečene turistične sodelavke in sodelavce iz preteklosti in pilajo projekte kot zastavo. Obiščite njihovo spletno stran. Presenečeni boste, kako pregledna, kako laično berljiva je in kako dobro vas obvešča o vseh dogodkih v Cerknem in okolici. Seveda, govorimo o mladem fantu Gregor Novaković, dobrodošli v Gostilni pri Franceti in predvsem dajte nas šokirati, zakaj toliko preditev v Cerknem, mislim, človek ne ve, ali bi bil doma ali bi sam v Cerknem preživel. Lep dober dan še v mojem imenu. Ja, kje začeti? V bistvu, kar se prireditev tiče, sem mnenja, da vsekakor ljudje zelo radi obiskujejo prireditve, vsekakor je tudi trend, gre v to smer, da so prireditve vse bolj obiskane in da pač vabijo ljudi in ljudje se želijo zabavati in prireditve ravno to nudijo. Pa naj se bodo zabavne, naj se bodo bolj obarvane kulturno, mi bomo imeli ravno čez dobre teden dni se nam bodo začeli Bevkovi dnevi, to je tradicionalno zabavno športno, zabavno, kulturno prireditev posvečena našemu rojaku, cerkljanskemu rojaku, pisatelju Francetu Bevku, tako da vsekakor lepo vabljeni, da nas obiščete, predvsem pa 17. septembra, ko bo pohod do Bevkove domačije in potem bo kasneje tudi pester kulturni program na Bevkovi domačiji, tako da vsekakor lepo vabljeni. Kar tiče ostalih prireditev pa tako, da kot že rečeno, prireditve so tiste, po katerih se mogoče tudi določene destinacije rahlo razlikujejo od druge, niso pa samo prireditve tisto, kar lahko naša prelepa cerkljanska ponudi obiskovalcem. Štejete Maraton Franja tudi za delček svoje prireditve? V vsakem primeru, če ne drugega, lejte, Maraton Franja, vemo, po čem nosi ime, ponosni smo na to, da gre, bom rekel, pod kolesarje vsako leto skozi Cerkno. In Kladja se vsakdo zapolni in to je en kraj vaše občine, ki pa je najbolj poznan po slovenskih glavah. Točno tako, v bistvu kladje so zelo specifično območje, ki ga, če pogledamo rano, noben kolesar, ko pri kolesari že kar nekaj kilometrov ne mara, saj je, bom rekel, takrat res diha na škrge že, ampak kljub samo, smo veseli, da ga imamo, da nosi naše ime in upamo, da ga bo nosilo še na mnoga leta v prihodnje. Kolesari kar dobro povezujejo cerkljansko okolišje. Točno tako, če sam oceni, bom rekel, je cerkljanska kot taka z okolico je idealna za kolesarje. Je pa res, da je idealna predvsem za tisti, ki radi kolesarjev malo bolj v hrib. Torej je idealna za mogoče malo bolj zahtevne kolesarje, da naomenim tukaj Bike and Fun parka, ki ponuja vsekakor veliko različnih športnih užitkov tudi za kolesarje, ampak mogoče tiste malo bolj adrenalinske. Ampak, kot rečeno, kar sta že moja dva kolega povedala, vsekakor se bo, kar se kolesarske ponudbe tiče, na Bike and Fun parku zadeva razširjala tudi na tiste družine. Druga stvar, ki je zelo pomembna, bom rekel, poleg kolesarstva tudi pohodništvo. Pohodništvo je vse bolj aktualno, tukaj smo, bom rekel, zelo, zelo, zelo zanimivi iz tega naslova, pač imamo kar nekaj hribov, vrhov, ki jih je za osvojiti, ki so konkretno visoki in vsekakor pravim pohodnikom nudijo veliki ziv.
No, seveda tudi planince bomo danes gostili v oddaji, zato bova to prepustila njim. Mene pa vseeno zanima, tudi zahvaljujoč hotelu in smučišču Cerknem, prihaja v te kraje veliko tujih gostov. Gostov, ki niso navajeni ne peš hoditi, pa ne kolesariti. Kaj pravzaprav oni želijo od športnega ali prostočasnega udejstvovanja doživeti na Cerkljanskem? Opcije kar veliko. Ne? Zdaj, če gledamo izključno Cerkno kot tako, je vsekakor nujno potrebno obiskati Cerkljanski muzej. O tem bo spregovorilo več tudi gospa Milojka Magajne. Medtem, ko zelo pomembna stvar in na kateri vsekakor želimo delati več, kot se je delalo do sedaj, predvsem na promociji arheološki park Dive Babe. To je arheološki park svetovnega pomena. Zakaj pravim tako, kajti v tem arheološkem parku Dive Babe je bilo najdeno najstarejše glasbilo na svetu. Torej, neandertalčeva piščal stara približno 60 tisoč let, na njo smo zelo ponosni, nas čaka pa še veliko dela, da bomo to najdbo ponesli v svet, da nas bo obiskalo še več torej, turistov, ki se bodo ogledali ta arheološki park. Prav. Glasbe je tudi veliko na Cerkljanskem, tudi veliko glasbenikov in seveda glasbena šola, godbeniki, harmonikari, vsega in vse to gostimo tudi danes v naši oddaji. Midva si bova zdaj seveda privoščila kratek glasbeni predah, potem pa se vrnemo nazaj, ker Gregor je tako gostobeseden, da ni čudnega, da je prvi mož turizma v občini. Spremljate oddajo Gostilna pr Franceti. Spremljate oddajo Gostilna pr Franceti. Dragi prijatelji, omenili smo že spletno stran, omenili smo preditve, omenili smo veliko drugih stvari, nismo pa seveda omenili, kako pa je s tistimi, ki bi radi prišli na izlet v Cerkno, zato, da se pripeljete z avtobusom, za 2-3 urce skočite v terme, potem pa ne veste več kam. Kako zložite idejo? Na koga se ne obrnajo direktno na vas, na turistično pisarno, da boste pripravili izlet za enodnevne goste, ki bi si, ne vem, tudi seniorske, tudi upokojenci recimo radi zahajajo v take kraje, pa mogoče so že vsi videli bolnico Franja, pa bi še kaj drugega pogledali. Tako, lejte, v vsakem primeru je prva stvar, je najpomembnejša stvar, da nas kontaktirajo. Torej, ali nas kontaktirajo preko elektronskega naslova, ali nas kontaktirajo direktno preko telefona in nas pač poprašajo za želje. Nam jih zaupajo in potem mi v bistvu naredimo za njih poseben paket, ki vključuje pač različne zadeve. Torej, ena zadeva je vsekakor obisk Partizanske bolnice Franja, ki ste jo že omenili, zakaj pa ne, sigurno je zanimivo tudi za večkratno oglede. Potem je tukaj, kot rečeno, arheološki park Dive Babe. Potem je tukaj Cerkljanski muzej.
Potem je tukaj muzej crkljanske laufarije, ki je tudi zelo zanimiv. Tako da že samo v samem cerknem se lahko človek vzame za 2-3 ure časa in marsikaj doživi, tako da nobena težava ne bom rekel, če si, da se zamoti. To je prva stvar. Zdaj, najbolj pomembno pa je vsekakor, da nas kontaktirajo, ker tele tako bomo rekel in bomo lahko vse stvari skupaj zapakirali v nek lep produkt, ki jih bo nekako vodil od ene do druge turistične zanimivosti. Kar nekaj je pa kmečkih turizmov, pa hiš odprtih vratelj, kakorkoli že, pa gostilen in ostalih. Je možno doživeti, kako pot okusi crkljanskega, recimo? Zdaj, pot okusi crkljanske, kot take je nimamo, recimo temu, da nimamo še. Vsekakor smo pa zelo ponosni, ne glede na to, da se žlikrofi imenujejo v osnovi idrijski žlikrofi, so tudi certificirani tako, vsekakor smo ponosni tudi mi na te idrijske žlikrofe, kakorkoli si že to sliši, jih imamo za domače, predvsem smo pa ponosni na naš crkljanski smukavc. Crkljanski smukavc neke vrste nalončnica, zelo, zelo dobra zadeva, tako da tukaj vsekakor imamo možnost z gostom ponuditi tudi malo kulinaričnega razvajanja, tako da se sploh ne bojim, da ne bi naše goste razvali svojih želodcev tudi na crkljanskem. No, jaz sem prepričan, da jih bodo že tako ali drugače. Kdo so crkljanci? Kakšni so ljudje? Crkljani so, jaz osebno sem Idričan na crkljanskem, tako da to je vsekakor zanimiva zgodba, ampak menim, da se kar dobro razumemo s crkljani vsak dan bolje. Kar se crkljanov tiče pa tako, da so mogoče na začetku malo zadržani. Tako kot smo nasplošno verjetno tudi mi notranci bolj, ampak potem, kot enkrat spoznajo, vidijo, da imaš čiste namene, da si iskren, direkten z njimi, potem te sprejmejo in menim, da ko te sprejmejo, te se pokaže, bom rekel, njihov pravi obraz. To pomeni, da so topli, da želijo pomagati na vsakem koraku, kjer je lahko. In jaz osebno imam v te mojih 5 mesecih izključno dobre izkušnje z crkljani, crkljankami, oziroma z vsemi, bom rekel, ki živijo na tem širšem področju crkljanske. Odlično. Jaz verjamem, da boste imeli take izkušnje tudi vi, drage gledalke in gledalci. Zato vas sedele predajamo glasbi, ki tudi prihaja z crkljanskega. In prav je tako. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Thank you.
glasi. Silvestrovo v operi. Doživite razkošje baleta Labodje jezero, slavnostno večerjo z novoletno zdravico in gala ples na odru opere ob zvokih Nuške Drašča Krojko. Informacija in prodaja, blagajna opere 031-696-600 ali 01-241-5959. Več na www.opera.si. Imate bolečine v zapestju? Znebite se je. Tobiar, ergonomsko oblikovan masažni aparat, oblikovan za masažo v predelu zapestja in ramenskega obroča. Je domač, slovenski izum in izdelek, nagrajen doma in v svetu. Tobiar, ne trdimo, da vam bomo s Tobiarjem izboljšali vaše zdravstveno stanje, lahko pa vi izboljšate počutje vašega zapestja in ramenskega obroča. Pokličite 040-130-946. Iščete pravlično lokacijo za vaše praznovanje, morda poroko ali prednovoletno srečanje? Gostišče Jezero ob Zbiljskem jezeru je odlična rešitev. Prenovljeni prostori, prenočišča, vrhunska kulinarika in konkurenčna cenovna ponudba, veliko parkirišče in prostori za do 250 oseb. Poleg tega še redna glasba v živo za ples v decembru. Obiščite jih, počite ali prespite ob Zbiljskem jezeru. Več na www.gostisce-jezero.si ali pokliči 041-999-0000. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Ni praznikov brez dobre primorske fešte. Primorska skupina Amor vam jo z novo CD ploščo pričara najbolje in najceneje. Za nakup CD plošče pokličite 031-304-774. Amor, ljubezen v glasbi. 031-304-774. Vija stroje naredi, vaja pa mojstra izuči. Proizvodnja inox opreme, mesarske in sirarske opreme, popravilo in servis ter obnova strojev za predelavo mesa. Vija, podjetje, ki mu zaupa vsa Evropa. Pokličite 051-637-611. Več na www.vija.si. Ko boste odhajali na Dolenjsko, se oglasite še v Mokronogu. Sirarna Gorišek vas vabi na pokušino vrhunskih sirov v centru Mokronoga in na ogled sirarne. V domači prodajalni jih boste lahko tudi kupili in poskrbeli za pravi okus prazničnih dni. Za večje skupine pa najavite na številko 031-736-630. Več si oglejte na strani sirarna-gorisek.si. Pokliči 031-736-630. Euroton, kakovostni avtodeli. Zimske gume Sajlun, samo 47,90 evra. Euroton.si. Mestnica Selak iz Vodic vam ponuja sveže koline, svinske polovice in sveže meso ter suhomesnate izdelke iz lastne domače prekajevalnice. Marko vam pripravi tudi vse za praznike ali vaše praznovanje. Hitro ga pokličite in naročite, kar potrebujete, da bo tudi doma zadišalo po mesu in zabeli. 041-637-488. Mestnica Selak Vodice. 041-637-488. Oglašujte v gostilni Prfrancet. Naj spoznajo tudi vas. 051-366-666. Gostilno Oh,
kjer ni kraja. Svoj kraj nam pismi zaznamuje, planinski raj ga imenuje. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Če vam rečem, da prihajajo z Brca, bi se zmotil, ker v bistvu niso Brčani, so pa tam blizu. So Tminci in so Kamenci. Saj eden, tale. Taj Kamenc. Pa ti si resen Kamenc? Ja, lahko Kamenc, Kamenčk, Kamen, ne vem. Odvisno, koliko sem na volji. Si na Kamenc, se mi zdi, da je kar v redu. Ja? V redu Kamenc. Ja. Povejva, kje je Kamno? Ja, Kamno je nekako med območjem Kobarida Tolmina. Vasica na sredini, med občino. Nad nami je hrib Kolovrat in potem imamo tudi mi ime. Krasno. Kolovrat je torej ena krasna uspetina, da ne rečemo že kar uren hrib, ker rabeš dobro kondicijo. In seveda tam verjetno vsako leto tudi kaj greste tako na kakšen peš izlet pa kaj zaigrate. Ja, Kolovrat je kar dobro znan po prvi svetovni vojni. Tam imajo dobro obeležje, letos bojo prikazali bitko, ki je stoletnica prve svetovne vojne. Boš oficir? Ne, jaz se bom odležil kot gledalc. Tako. Drugač imamo pa tudi Kolovrat ime, tako da povemo gledalcem pred televizijem in tako naprej, da pač imamo ime zaradi Beneške Slovenije, tudi Kolovrat, ne? Ker Beneški Sloveniji tudi Kolovrat pomeni hrib, ki pa zune strani lih tako Kolovrat. Ta isti hrib? Isti hrib, ampak z druge strani gledan. Čak, hočeš reči tako, veš, tle si Kamenc od odspred, od odzad si pa tudi Kamenc. Ja, od odsprej me vidijo, od odzad me ne vidijo. Ja vem, si v vsakem primeru si Kamenc. V vsakem primeru. Odlično. Valter, daj mi povej, kaj se zdaj godi v ansamblu? Otroci so že to kar veliki, da tvoja pevka bi komaj čakala drugi CD?
Ja, priprava na CD je, premjeri so narejeni, zdaj moramo še studio obiskati. Delamo na tem zdaj, kar se malo umiri, skladi, pa bomo pa delali na polno. Ti si dalmatinc, drugač kot, ki je predsoroče. Ja, kakor je bilo leta zvroče, tok ni še bilo. Še ne, ne? Ne, ne. Se tudi delal, nisi nikoli prej tok, kakor si leta zdelal. Ma delamo zmeram le bolj. Res, kadarkoli sem ga poklical in rekel, ma veš, sem se nekaj nahladil, ne? Sem na bolniški. Ja, ga kličem čez 14 dni, ma veš, sem se nekaj nahladil, je bila ena nevihta, sem se nahladil, sem na bolniški. Ga kličem čez 3 tedne, je bil spet nahlajen. Ja, in je bil na bolniški. Ne? Ne čudim ga, da mu pol s knjižco grozijo. Le, ampak še dobro, da dobro špilaš. Naj povem izven heca, to je en redkih ansamblov, ki ima za svoje vzornike ansambl Beniški fantje. No in približno tako, tale zadeva tudi dosti krat zveni in jih tudi v zadnjem času največkrat pokličejo, zato ker bi radi, da kaj Beniškega zaigrajo. In ansambl Kolovrat iz Kamna, Kamno so dodali zato, ker so jih mnogi menjavali z ansamblom Kolovrat, od našega Tončka Košmrlovga, ne? In seveda, ker so bili ne, tam malo za robom Slovenije, so rekli, kaj smo zdaj mi narediti? Ni nič drugega, ko dodamo še Kolovrat, oziroma Kolovrat Kamno in pol je čisto sen, kako rečejo, aj Kolovrat, aj Kolovrat. No, vi ne kolovratite, vi ste Kolovrat po hribu, oziroma po planoti imenovani in ta ne muzika nam bo zdaj dobro sedla. Kako otročki? Super, rasejo. Res? Ja. Ta prvi ali ta drugi? Ta prvi. Kdaj bojo ta drugi? Da bomo videli, kadar bo mož ukazal. Kaj, rabiš kakšenega, da ga nagovori? Ne, ne. Ne, pridem na kakšen kofe, lej. Ne, ne. Ma se vas menila, lej, z možem se vas menila, ga pregovorim, no. Ne, ne, on je še prehiter, bi še kar hitro naredil. Ja, pa se... Jaz bremzam. Kaj bremzaš? Pa se ti lahko dva naenkrat. Moram tudi zapet še malo. Se boš pojala pol, imaš še pol cajt. Ne, imaš cajt še 20 let, 30, 40, 50, ne, 100 let, ja. Krasno. Ne, dovolj hica. Draga družba, gremo mi glasbi, Kolovrat Kamno, za vas pred televizijskimi sprejemniki in za vas, draga družba, v Alpski perli alias Gostilna Prefrancet. Spremljate oddajo Gostilna Prefrancet. Zadišal med rože je zlati večer. Noč mlada prinesla je srcu nemir. Morda pa le pride moj angel nocoj, da bova izpila ljubizni napoj. Kot vetrič se nežno je k meni privil, ljubezni je sladke v kozarce nalil. Narisal oblake je za me zlat grad, obljubil mi večno zeleno pomlad. Je močno in v mislih je mojih njegovo telo. Na ustnicah čutim njegov še polju in čakam na tisoče novih obljub. Thank you.
ko ti prvič si mene poljubil. Noč, ko ti moje srce si zasnubil. Noč je pomladna bila nad menoj. Jaz pa ob tebi ti ljubljeni moj. Srce mi za njega le bije močno. In mislih je mojih njegovo telo. Čutim njegov še poljub in čakam na tisoče novih obljub. Čutim njegov še poljub in čakam na tisoče novih obljub. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Glej ga vraga, kaj je s to tehnico pokvarjeno. Sem že mesec na dieti, nič ne pijem, nič ne jem. Kak kozarec vode spijem, že za kilo se zredim. Glej ga šmet, spet sem se zredila, a kam odkoli se pogledam, nic se ne pozna. Prav gotovo nisem pregrešila, novo tehnico si bom kupila. Fantje, gremo niso avanture, ženska mora delovati sam dan dolge ure. Vsaka svojo služe valno kuro, ko pa telovadi gleda le na uro. Češ bolj si nor, časih pa še kakšen štor. Zdaj pa sem se odločila, mladega si bom dobila, da bom sklece in počepe vsako jutro naredila. Glej ga šmet, spet sem se zredila, a kamorkoli se pogledam, nic se ne pozna. Prav gotovo nisem pregrešila, novo tehnico si bom kupila. Fantje, gremo, niso avanture, ženska mora delovati sam dan dolge ure. Vsaka svojo služe valno kuro, ko pa te rovadi, gleda le na uro. Dobila, se v fitness bom članila. Tam so fantje korenjaki, znajo za mami ravnati. Moj osebni bo trener, moje kile pazil zmer. Če bom zjutraj zamudila, bova se zvečer zmenila. Glej ga šmet, spet sem se zredila, a kamorkoli se pogledam, nic se ne pozna. Prav gotovo nisem pregrešila, novo tehnico si bom kupila. Fantje, gremo, niso avanture, ženska mora delovati sam dan dolge ure. Vsaka svojo služe valno kuro, ko pa te rovadi je.
Ženska mora telo vadit vsak dan dolge ure. Vsaka svojo skuševano kuro. Kopa telo vadi, gleda vrema uro. Oglasi. Silvestrovo v operi. Doživite razkošje baleta Labodje jezero, slavnostno večerjo z novoletno zdravico in gala ples na odru opere ob zvokih Nuške Drašča Krojko. Informacija in prodaja blagajna opere 031 696 600 ali 01 241 59 59. Več na www.opera.si. Imate bolečine v zapestju? Znebite se je. Tobiar, ergonomsko oblikovan masažni aparat, oblikovan za masažo v predelu zapestja in ramenskega obroča. Je domač, slovenski izum in izdelek, nagrajen doma in v svetu. Tobiar, ne trdimo, da vam bomo s Tobiarjem izboljšali vaše zdravstveno stanje, lahko pa vi izboljšate počutje vašega zapestja in ramenskega obroča. Pokličite 040 130 946. Iščete pravlično lokacijo za vaše praznovanje, morda poroko ali prednovoletno srečanje? Gostišče Jezero ob Zbiljskem jezeru je odlična rešitev. Prenovljeni prostori, prenočišča, vrhunska kulinarika in konkurenčna cenovna ponudba, veliko parkirišče in prostori za do 250 oseb. Poleg tega še redna glasba v živo za ples v decembru. Obiščite jih, počite ali prespite ob Zbiljskem jezeru. Več na www.gostisce-jezero.si ali pokliči 041 999 000. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Groš napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041 955 137. Posledice bodo 01 561 2933. Groš. Ni praznikov brez dobre primorske fešte. Primorska skupina Amor vam jo z novo CD ploščo pričara najbolje in najceneje. Za nakup CD plošče pokličite 031 304 774. Amor, ljubezen v glasbi. 031 304 774. Vija stroje naredi, vaja pa mojstre izuči. Proizvodnja inox opreme, mesarske in sirarske opreme, popravilo in servis ter obnova strojev za predelavo mesa. Vija, podjetje, ki mu zaupa vsa Evropa. Pokličite 051 637 611. Več na www.via.si. Ko boste odhajali na Dolenjsko, se oglasite še v Mokronogu. Sirarna Gorišek vas vabi na pokušino vrhunskih sirov v centru Mokronoga in na ogled sirarne. V domači prodajalni jih boste lahko tudi kupili in poskrbeli za pravi okus prazničnih dni. Za večje skupine pa najavite na številko 031 736 630. Več si oglejte na strani sirarna-gorisek.si. Pokliči 031 736 630. Euroton, kakovostni avtodeli. Energizer akumulatori, že od 39,90 evra. Euroton.si. Mestnica Selak iz Vodic vam ponuja sveže koline, svinjske polovice in sveže meso ter suhomesnate izdelke iz lastne domače prekajevalnice. Marko vam pripravi tudi vse za praznike ali vaše praznovanje. Hitro ga pokličite in naročite, kar potrebujete, da bo tudi doma zadišalo po mesu in zabeli. 041 637 488. Mestnica Selak Vodice. 041 637 488. Oglašujte v gostilni Pr Francet. Naj spoznajo tudi vas. 051 366 666. Draga družba, jaz vam povem samo eno. Ko greš tja gor v hribe, se ti zdi,
da se čas ustavi. Tudi če imate že 10 ali pa 20 značk, 3 plakete, ne vem koliko jih lahko imate sporezna, potem še niste edini planinec, ki to ima. A ne, Jelko? Ja, tako je. Koliko let zdaj že tale vandranje na Porezan? Ja, no, samo društvo letos praznuje 113 letnico. Letos smo praznovali tudi 110 letnico postavitve prve koče na vrhu Porezna. To je kar bogata tradicija? To je bogata tradicija, seveda. Pred prvo svetovno vojno se stvar začela odvijati, potem je bilo med zasedbo Italijanov je bila stvar zamrznjena in po osvoboditvi se je pa stvar nadaljevala. Jelko, dajte mi povedati, če bi zdaj se usedla na Porezan, na en stolpič, z nogami binglala v dolino in se ozirala okoli in okoli, kaj vse bi videla? Ja, vidijo so komplet ulici, večinoma karavank, Kamniški halb, ta zahodni del, potem pa proti morju. Pohorajsko hribovje, ta Golak in to hribovje proti Črnemu rohu nad Idrijo in tudi morje se vidi. Odlično. Povejte mi še, tisti turisti, ki pridejo, pohodniki, ki pridejo, tudi Gorjani, imajo dovolj zahoditi, imajo dovolj zahtevnih in nezahtevnih poti? Seveda, naše društvo označuje ko 125 km planinskih poti. Ena krožna pot imamo skupaj s PD Idrija, to je Idrijsko-Cerklanska planinska pot, potem pa še teče preko Porezna Slovenska planinska stezala, Via Alpina, Evropska pot E7 in tudi Škofjeloška planinska pot. Potem so pa še razni pristopi na posamezne vrhove. Jelko Podobnik je ime, ki mnogim morda nič ne pomeni, ampak verjamem, da ve Jelko čist za vse skrite kotičke in da bi lahko ocenil takole čez palec, koliko se jih je zadobilo na teh vaših pohodniških poteh. Ja, mislim, da kar precej. Mogoče se nekateri zadobili med seboj, drugi pa planinske rožice. Ja, ja. Ko sva ravno pri planinskih rožicah, ena pesem govori, povaljal sem planinko, moj prijatelj Korado jo zelo rad zapoje. Planink, ne vem, če jih najdemo tukaj ali pač, so pa druge lepe rožice. Kakšen nabor cvetlic se nam ponuja? Zato je seveda, nisem zdrokonjak, planinke pa rastejo tudi na Poreznu. Zapovaljati planinke se pa mogoče v naši planinski koči. No, teh pa je tudi kar nekaj pod vašim okriljem. Ja, seveda. Društvo je tako polovica moških, polovica ženskih. Ne, govorim o planinskih kočah. O planinskih kočah. Planinske koče smo imeli včasih 3, zdaj pa je samo ena na vrhu Porezna. Se pravi, se je tole zmanjšalo, no ampak je pa drugih postojank dovolj, kjer se človek lahko spočije in vse uredi. Ja, če ni postojanka koč, je pa nekje v okolici. Kakšno imamo kulturo Slovenci do teh pohodniških poti, do teh planinskih poti, ki jih vi pokrivate? Pustimo naravo tako, kot smo jo dobili, ali smo še malček mačehovski? Ja, moram reči, da se je v zadnjih 30 letih stvar korenito izboljšala, tako da na naših poteh se najde zelo malo smeti. Se pravi, gledamo na to, smo že osveščeni, da vemo, da je narava edino ena in če bomo to zanemarili, je ne bo več. Ja, seveda. Zdaj, sami zavesti je že marsikaterega, da se narava mora očuvati, da moramo, vsi smo zato poklicani, da skrbimo za naravo in tudi drugo okolico. Nekaterim visoko pogorje ni všeč, pa bi se radi učlenili morda v kakšno planinsko društvo, kot je vaše. Ja, zmeraj smo dovzetni za nove člane, imamo tudi v osnovni šoli imamo mladinski podmladek, ki skrbi za naše zanamce in tudi za njih pripravljamo enih 10 izletov na leto, poleg ostalih izletov za odrasle. Povejte mi samo še tole me zares zanima, ko se mladi podajo v planine, je to kaj drugače kot takrat, ko gremo mi te stari? Ja, mislim, da ni. Odnos enak, užitek isti? Ja, užitek je isti, seveda. Se narava je ista. In pogled je enak. In pogled je enak. Verjamem, da bodo seveda naše gledalke in gledalci ta pogled spoštovali tudi, ko prihajajo v cerklansko okolje. Tisti, ki bi radi izvedeli kaj več o izletih, o tem, kam vas tukajšnje društvo lahko odpelje v bližnje kraje ali kam drugam, se lahko obrnejo tudi na
prek spletne strani ali pa pokličejo k vam? Seveda, Planinsko društvo ima svojo spletno stran, na kateri so objavljene vsa dejavnosti, vključno z vsemi izleti in tudi drugi kontaktni podatki. Lahko pa se obrne tudi na posamezne planinske vodnike. Jelko, jaz sem prepričan, da bojo člani veseli, če se bo kdo javil tudi z našo pomočjo, sicer bomo pa še parkrat povedali vmes, da naj se vam pridružijo, obiščajo te kraje, kjer je res lepo, kjer počije duša in telo, če so pa noge malček zmatrane, se pa kakšen kmečki turizem najde, kjer dobiš kaj za podzob. Ja, seveda, v Davči ali pa kjerkoli. Tako je. Prav, draga družba, zdaj pa je čas za glasbo. Planinsko društvo Cerkno je bilo tole, obiščite jih tudi na spletnih straneh, na socialnih omrežjih in vse povsod. Predvsem pa, ko pridete v Cerkno, jih obiščite zato, da vam bodo pokazali, kakšne lepote se skrivajo, ker zanje morda sploh še niste vedeli. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu.
Brez hica ni življenja, dol hica se ne zna. V zmeru nekaj manjka, pa sploh ne vem koga. In tam se srečo tipa, ki čuden zgledal mi. Je v ostih pipa, klobuk pa čist na čel. Da blok se ga ustrašil, kot s filmom Mafios. No hitro sem pogruca, da greba v izbi pej. Zdravo živio, dobar dan, na šanse lep naslon. In Mikel lrce nalije, se vi koga ne špije. Pa se pa počas začne, tak hit za te pobere. Same hude nam je prav, pa resen je ostal. Da zga hitca ni vsak dan od smika, sem bolan. Pa smo se pa tuk smejal, da se skor potlik malal. Kil mrca si hi, dala. In za šanse je dr, držala. Šlebice tip je prav, zdaj raši ne bi djav. So preveč pokvarjeni, takle hitze sa zgani. Bez hitze je en dolg čas, saj hitze so v življenje. Za tudi dan bo lepša, le smet je zdravje da. Na šanse lep na slonu Mikel na cenalije se vi koga našmije. Pa se pa počas začne tak hit za te pobere. Same hude nam je prav, pa resen je ostal. Ta zga hitza ni vsak dan od smeha sem bolan. Pa smo se pa tok smejal, da se skor potlih malal. Kilner se si hi dala. In za šanse je dr držala. Šlebice tip je prav, zdaj le raži ne bi djav. So preveč pokvarjeni, takle hit za sa zgani. Šlebice tip je prav, zdaj le raži ne bi djav. So preveč pokvarjeni, takle hitzo sa zgani. Brez hitze ni življenja, dol hitza se ne zna. Ozmiram nekaj manjka, pa sploh ne vem koga. Iz oddaje Gostilna Pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnjič.